Elen, 23.15 po kristijanskem koledarju 2015, toštoš Mihaj Reko Trip, lokacija Pula. Spoštovane in spoštovane, kmalu bo prvi množični obisk morja, nekako za prvomajske praznike. Vidi se, da se zadeve pripravljajo, ampak tudi tukaj je opaznih mnogo, premnogo odpadkov smeti in umazanije nasploh. Zato pozivam, zamenjamo škodljiv človeški egotrip, ki narekuje in sugerira, da je nekaj takega normalnega, s koristnim naravnim ekotripom, ki narekuje, da pa to ni normalno in da je za naravo treba skrbeti, kajti ne potrebuje narava človeka, ampak potrebuje človek naravo. In glede na to, da se tarna koliko je brezposelnih, bi se jih dalo vse te zaposliti v ekološko sanacijo planeta, ki ga je uničil človek. Zato zamenjajmo škodljiv človeški egotrip s koristnim naravnim ekotripom. Naj se zgodi takoj. Amen.